V današnjih novicah med drugim Dedek Mraz obiskal Novo mesto, podelili priznanja čebelam najbolj prijazna občina. Jaslice na Breškem vabijo pogledu. Lepo pozdravljeni. Že 51 let se v najbolj prazničnih dneh leta Dedek Mraz s svojimi pridnimi pomočniki ustavi tudi v Novem mestu, kar seveda najbolj razveseli najmlajše. Tokrat so ga spremljali tudi plesavci, zopet pa je dobri stari mož obdaril vsakega otroka, ki ga je prišel pozdraviti v center mesta. Letos bodo tako obdarili preko 3000 otrok. Vsa ta leta decembrsko rajanje z Dedkom Mrazom organizira Društvo prijateljev mladine Mojca. Trudimo se, vsi ne bi zmogli brez občin, brez donatorjev. In pa se mi zdi, no, da ljudje kar čutijo, da je potrebno pomagati in da je najlepše, če obdariš otroke. Tako da najdemo kljub razmeram poti do otrok. Pred obdarovanjem so imeli plesavci plesnega studija Novo mesto na drsališču predstavo, na koncu katere so poklicali zvezdo večera. To je neizmerna sreča. Ko vidim te male obrazke, te iskrene, iskrive učke, ki komaj čakajo, da pridejo k meni, tako kot jaz sem komaj čakal celo leto. Pristopili smo tako, da je v bistvu Društvo Mojca nas povabilo k sodelovanju. Mi smo se zelo veselili tega. Plesno predstavo je pripravil Željko Božič. Otroci pa seveda so bili željni ustvarjanja, saj zdaj kar nekaj časa nismo imeli priložnosti, da bi lahko pokazali naše plesno znanje. Dobre želje so bile vodilo tega lepega decembrskega večera. Najtežje med ljudmi je biti iskren in prijateljski. Ker ko si iskren in ko si prijatelj, ko tudi pomagaš, ti je vrneno, kaj pa vem, gori severa, prinesemo kakšne dobre stvari. Kot je postala že prava in prijetna tradicija, pa dobri stari mož ne pozabi tudi na tiste pred malimi zasloni. Gledalkam in gledalcem srečno, zdravo, prijetno, prijateljsko in zadovoljno leto 2022. Naj bo srečno. Jaz pa upam, da naslednje leto spet pridemo. In z upanjem, da se bodo do takrat razmere umirile. V Sloveniji je namreč včeraj stekla akcija Cepilni dnevi, s katero skušajo do vključno četrtka z daljšim delovnim časom cepilnih centrov in mobilnimi enotami dvigniti precepljenost prebivalstva proti COVID-19. V kampanjo pod geslom Stopimo skupaj, varno in zdravo v novo leto se v teh dneh vključuje 62 cepilnih centrov po državi. Cepilna mesta so odprta s podaljšanim delovnim časom od 8 do 20 ure. Vsaki statistični enoti pa na eni lokaciji poteka nočno cepljenje od 8 zvečer do 8 zjutraj. To je v jugovzhodni regiji na voljo v Brežiški bolnišnici in zdravstvenem domu Novo mesto. Cepljenje je bilo na voljo pravzaprav ves čas in ta akcija je namenjena predvsem še večjemu ozaveščanju o pomenu cepljenja, ker vidimo, da se epidemija ne konča in ne konča. Premalo zaupamo v stroko, ob nizkih številkah precepljenosti pri nas poudarja Košerjeva. Zdravnikom zaupamo za zdravljenje ostalih bolezni, tule smo pa enostavno premalo zaupljivi in preveč podlegamo vplivom tistih, bi rekla, nekih kvazi znanstvenikov spletu. V dneve cepljenja in s tem v njegovo spodbujanje so se še dejavneje vključile tudi lokalne skupnosti. V Mirni peči denimo se lahko občani cepijo jutri in v sredo. In sicer z koncesionarko je zdravstveno dogovoril, da bo v torek od 11. do 12. mislim, da v sredo pa od 16. do 17. ure možnost cepljenja tudi v Mirni peči. Vsem našim občanom bomo na naš način možno preko Facebooka, preko vseh teh spletnih strani obvestili.
Med cepilno akcijo se z izjemo otrok od 5 do 11 let na cepljenje ni treba naročiti. Povsod je, kot že doslej, možna tudi izbira cepiva. S cepljenjem želimo preprečiti ravno prvo, torej biti bolan, biti kritično bolan, potrebovati bolnišnično oskrbo in ne nazadnje sama bolnišnična oskrba najmalokrat v primeru covidne okužbe vodi na žalost tudi v smrt. V tem tednu je obenem okrepljeno število mobilnih cepilnih enot na terenu. Ponekod pri prevozu občanov do cepilnih mest pomagajo pripadniki civilne zaščite in Rdečega križa. Med drugim se lahko ljudje cepijo ob smučarskih žičnicah, v lovskih kočah, gasilskih domovih in okupovalnih središčih. Imunski sistem pa si lahko okrepimo tudi na naraven način s pomočjo čebel. Da je Ivančna Gorica tem živalicam najbolj prijazna občina pri nas, smo že poročali. Zdaj je Čebelarska zveza Slovenije najboljšim podelila priznanja. Vse skupaj so izvedli v rojstnem kraju Kranjske Sivke in v novi pridobitvi čebelam najbolj prijazne občine hiši Kranjske čebele. Pred podelitvijo je predsednik Čebelarske zveze povedal, da so v Sloveniji vse občine čebelam prijazne. Najbolj prijazna pa je Ivančna Gorica. Mislim, da smo bili zelo enotni, da si občina to zasluži, hiša Kranjske čebele, delujoča čebelarska društva, čebelarski krožek, kučna pot, skratka, res so čebelam prijazna občina in lahko smo še enkrat ponosni, da imamo take občine in iskreno čestitam. To priznanje je predvsem priznanje za vse, ki se v tej občini trudimo, da bi bili prijazni do čebel in do okolja, kar je v zadnjem času zelo pomembno. Eno je to govoriti, drugo pa je nekaj v to smer narediti. In v Ivančni Gorici so bili letos res pridni kot čebele. Njihov glavni dosežek pa je hiša Kranjske čebele. In seveda še kaj. Predvsem se mi zdi pomembno izpostaviti sodelovanje z domačimi čebelarskimi društvi in Čebelarsko zvezo Slovenije in tudi z našimi šolami. Namreč nobena inštitucija brez podmladka nima prihodnosti. Druga najbolj prijazna občina leta 2021 so Ravne na Koroškem, tretja pa Sevnica. Tudi sam in podžupan sva čebelarja, nekako zanesenjaka na tem področju, pa nismo konkurirali zgolj zato, ker sva mi dva s podžupanom čebelarja, kajti želimo si biti tudi invalidom prijazna občina, mladim prijazna občina, tudi transparentna občina. Kriterijev, po katerih izbirajo občine, kjer se čebele najbolje počutijo, je več. Kako občina gleda na ohranjanje narave, zdrave narave, ki je dobra za čebele, in seveda tudi ohranjanje kulturne dediščine, naj bo to čebelarske ali pa tudi ostale. Zato je eden največjih kriterijev, kako gledajo na naravo prijazno čebelam. Drugi kriterij, ki se mi zdi zelo pomemben, je tudi delo z čebelarskimi društvi. Danes so v hiši Kranjske čebele podelili še nagrado Zlata čebela 2021. Več o tem dogodku pa v jutrišnjih novicah. Preverimo dogajanje v Posavju. Z novim letom se bodo v mestni občini Krško dvignile cene komunalnih storitev, ki se sicer niso pomembne spreminjale že več let. Položnica za povprečno štiričlansko družino bo tako višja za okoli 3,4 evre na mesec. V zadnjih šestih letih se cene komunalnih storitev letno niso občutneje spreminjale. Dolgoletni pregled gibanja cen storitev gospodarskih javnih služb je relativno ugodno. V bistvu od leta 2015 do danes je prišlo do skupnega dviga nekje tam okrog 14%. Vendar pa je pomemben skok se je zgodil pravzaprav ravno v letošnjem letu. Gre za približno 4 evre na položnico. Pri koncesionarju, ki izvaja gospodarsko javno službo v mestni občini Krško, podjetju Kostak, dvig cen pripisujejo več dejavnikom.
V letu 2022 bomo primorani dvigniti položnice, predvsem zaradi tega stanja na trgu, se pravi nenormalnemu dvigovanju cene električne energije, potem rasti goriva, se pravi naftnih derivatov in pa potem tudi povišanju minimalnih plač. Cena mesečnih komunalnih storitev bo višja za 60 do 80 centov na osebo. Za eno štirčlansko družino, ki je priključena na kompleten sistem od odvajanja, čiščenja, oskrbe s pitno vodo, ravnanja z odpadki, kanta za biološke odpadke, se bo cena povišala za okrog 3,4 evra na mesec za štirčlansko družino. Za tiste gospodinstva, ki pa niso priključena na odvajanje in čiščenje, pa cena tam okrog 2,2 evra višja, kot je trenutna položnica za štirčlansko družino. Krajane pa ni toliko zmotil nameravan dvig storitev kot sama dinamika odvoza odpadkov. Krajani so me pooblastili, da tokrat ne glasujem za podražitev. Ni sporno v ceni, ker se naftni derivati dvigujejo, sporno pa je pobiranje smeti v naši krajevni skupnosti. Dobili smo letni urnik, kjer 7x enkrat na mes poberajo, pa 5x po 2x, to je 17x. Pa še tisti meseci, ko 7x po en mesec niso ta pravi. Nove cene, ki jih je sprejel občinski svet mestne občine Krško, bodo začele veljati z novim letom. Če smo s prazničnim dogajanjem začeli, pa z njim še zaključimo. Majhne ali velike, takšne ali drugačne, sploh ni pomembno. Čarobni praznični čas nam polepšajo prav vse. Jaslice namreč. Mnogi jih boste po tradiciji postavili in okrasili drevesce na predvečer Božiča, nekatere pa adventnega duha razveseljujejo že sedaj. Na Breškem le lučaj stran od rojstne domačije nas prejme, kot pravi, novomeščan po duši in srcu, danes 75-letni Jože Jamnik. Ljubezen do izdelave jaslic ga je prevzela že v ranem otroštvu, ko so jih na skrivaj postavljali v družinskem krogu. V tistih časih je bilo vse bolj revno, skromno ali zelo doživeto. Prav takšno je bilo vselej vzdušje tudi v stanovanju v Novem mestu, ko so jaslice na veliko veselje otrok postajale vse bolj dovršene. Pod njegovo veščo roko so okrog 30 let nastajale in občudovanje vzbujale tudi tiste na novomeškem kapitlju. Vedli so, da imamo doma jaslice in so ene prišli pogledati, ne vem, verjetno sem že pozabil, tudi z kapitla kdo prišel, in so me zagrabili, da bi pač tudi gor delal, ne. In pa sem delal tisto gor, neče nobene robe take ni bilo, sem sam začel delati tele stvari. Ki zdaj krasijo domače prostore. Podrobne replike pastirskih bajt in kapele slikovite velike planine so terjale ogromno časa in truda. Prav od tam prihaja tudi ves za izdelavo potreben material. Jaz sem gor videl, da delavce, ko so prikrivali streho, obnavljali in so bili taki kosi, odpadnega materiala in sem šel do tistega mojstra, z veseljem mi je podaril v ruzek in v dolino. In doma sem jaz potem to obdelal, tako da so ratelji skodli pravijo ona, ali pa šintljni pravijo. Veliko dela in potrpežljivosti je vložil tudi v miniature dolinskih ramčkov in nekdanjih domovanj viničarjev, ki so premožnejšim kmetom svoj čas pomagali obdelovati vinograde. Največje bilo delo skriteno. Skriteno in z vsem skupaj. No. Ni pa nekjer dodane nobene barve, to je sami naravni materiali. S postavljanjem občudovanja vrednih jasli je skupaj z ženo začel že 1. oktobra. Ona je svetovala, ta hiška treba malo dvigniti, to je treba malo nižje narediti. Tole nekaj Jože naštema, to ono in jaz njo poslušal in kukor vidite, imela tudi nekaj prav, ne? Kot še dodaja, bodo jaslice dom in duha bogatile vse do svečnice 2. februarja, morda še kakšen dan dlje. To je čas, ko se tudi verni ali pa neverni nekje ob jaslicah rade ustavijo. To vidimo, kako hodijo po cerkvah, ogledovati, občudovati. To je
nekaj slovenskega, nekaj evropskega. To je naša kultura. Naša kultura, ki si jo marsikdo z veseljem ogleda. Mi pa vas nocoj povabimo tudi k ogledu oddaje Županova ura, kjer bomo gostili župana občine Radeče Tomaža Režuna. Ob 8:30 na vašem kanalu. Nasvidenje.